Spoštovani in dragi prijatelji, iskalci resnice, ki nas bo osvobodila oziroma nam bo pomagala. Smo ponovno v oddaji Na robu znanega in ko se približujemo temu podpisu naše države in drugih držav, podpisu za pandemije oziroma slučaju pandemij, pandemičnem podpisu Svetovni zdravstveni organizaciji, in mi vrstimo oddaje o tem, kaj se tukaj dogaja, kakšne so možne posledice, in imamo danes resnično gospo Tjašo Vuzem, ki je veliki poznavalec vseh teh dogodkov na svetovni ravni, pa na ravni Svetovne zdravstvene organizacije, na vseh področjih tega podpisa in dogajanja. In tako vas sedaj, gospa Tjaša, prav lepo pozdravljam. Lep pozdrav tudi z moje strani. Hvala lepa za povabilo. Torej, spoštovana Tjaša, da vas še predstavim. Vi ste glavna ustanoviteljica sedanjega zavoda CISP, ki združuje veliko slovenskih odvetnikov in pravnikov. Potem ste ustanoviteljica in direktorica in vodja jezikovne šole v Sloveniji in z sedežem v Ljubljani. Obenem ste pa tudi soustanoviteljica Akademik Direkt, posebne, bi rekel, iniciative v smislu pojasnjevanja vseh teh vprašanj socialnih, družbenih, pa tudi vprašanj v zvezi z cepivi in tem dogajanjem, ki se nam sedaj po vsem svetu dogaja. Zdaj ste že kar reden gost v naših oddajah, se vam zahvaljujemo in smo veseli, ker imate to globoko informacijo in znanje o vseh teh zadevah, ena redkih tudi, ali pa zelo redkih v Sloveniji, in hvala vam, da tudi z nami sodelujete v prid vsem ljudem, kajti kot naš dobrotnik Jezus pravi, resnica vas bo osvobodila. Torej, hvala lepa vam. Jaz bi začel o tem, ko smo se malo pogovarjali o oddaji. Dejala ste, da je v Nemčiji izbruhnil neke vrste velik škandal o tem, da je njihov NIJZ, torej naš NIJZ, Nacionalni inštitut za javno zdravje, njihov RKI, se pravi Robert Koch inštitut, izdal oziroma so prišli ven neki zapisniki njihovih sestankov in tam se je videlo, da ni bilo vse ravno tako, kot je bilo v javnosti povedano, da ni bilo takega razloga za takšno veliko akcijo, takšne restrikcije pri ljudeh. In če dovolite, predlagam, da bi vi v bistvu čisto na kratko povedala, ker potem bi pogledali ta mali izsek poročila, ki so bila v Welt, v teh poročilih njihovih. Če bi povedala v bistvu, za kaj je šlo, kaj se je zgodilo. Ja, kasneje bomo prišli na vse te točke, kaj vse so odkrili, ampak šlo je za to, da je po več kot 2 leti trajajočem pravnem sporu med inštitutom Robert Koch, se pravi, to je RKI ali to je nemški NIJZ, s spletno revijo Multipolar, moral Robert Koch inštitut, se pravi nemški NIJZ, objaviti interne zapisnike svoje krizne skupine za korono. Obsegali so tako okrog 2500 strani, od tega je 1500 strani je bilo zatemnjenih. Ostali so okrog 1000 strani, ampak tudi tukaj je kar veliko
takšnih dejstev, ki govorijo v prid temu, da do te pandemije ne bi smelo priti, in poudarek mogoče na delu Robert Koch inštituta. Namreč oni so zelo dobro opravili svoje delo. Njihovi podatki, njihovi zanimanja za študije, druge študije, razne študije, imeli so vse na razpolago, so bili dobro opravljeni. Vendar se je, kot je zelo razvidno iz vseh teh dokumentov, pač vmešala politika. Kdo kaj, zaenkrat se še ne ve, ker je tisti del, kjer je bilo prisotno tudi Ministrstvo za zdravje, je prečrtano. Torej je v kompletu, karkoli je bilo za njihove strani rečeno, je ena velika temna stran, recimo tako. To je bistvo, no. Sedaj je to privrelo na dan. Gre za velik škandal, res velik škandal. Tudi te mainstream mediji, uradni mediji tega niso mogli skriti. Tako da potekajo številne debate, okrogle mize na uradnih medijih, časopisih se piše, politiki nastopajo, politiki se počasi poskušajo tudi nekako potegniti ven iz tega problema, tako da zahtevajo, da bi se opravila analiza, nekateri politiki, ne zdaj vsi, ampak recimo je nekdanji berlinski župan Müller, SPD stranka, pozval k amnestiji za prekrške v zvezi z ukrepi korone in pa rehabilitacijo vseh tistih, ki so bili kritični do ukrepov. Veste, pritiski v Nemčiji so bili verjetno še veliko hujše, kot so bili pri nas. Se pravi, tistih, ki so se izrekli proti tem ukrepom. Potem bi morda res še omenila profesor dr. Hendrika Štrejka. On je bil pa sicer vladni svetovalec v strokovnem odboru korone, ki ga je 1.4.2020 že ustanovil Armin Laschet, to je znan nemški politik in tudi kasneje kandidiral za kanclerja, v katerem je bilo približno 12 interdisciplinarnih strokovnjakov. Pomembno je povedati pri dr. Štrejku to, da je on že v začetku maja naredil tako imenovano Heinsberg študijo, to je bila ena izmed prvih študij, in ugotovil, da spada korona nekje na nivo neke srednje gripe. Se pravi, vlada je to študijo imela. No, in on je tudi zdaj pozval, da se opravi, se pravi, analiza preteklih dogodkov in ukrepov ter analiza posledic ukrepov, tako imenovanih checks and balances. To je okvirno glede RKI protokolov. Mislim, da bi se potem lahko kasneje lotili tudi posameznih točk, se pravi, kaj so ugotovili. Lahko pa pogledamo tudi, kaj je povedal Die Welt, Ja. Torej, gre za te dokumente, ki so bili izdani, ki so morali na javnost. Od tega je bilo 1500 strani počrnjenih, 1000 strani je bilo javnih in na osnovi teh javnih znanih podatkov se je potem dvignil prah, če sem prav razumel, in v javnost so prišle te različne stvari in veliki mediji, mainstream mediji niso mogli tega dejstva skrivati in tako je tudi sedaj tale naš izsek iz nemških poročil. Welt pa si poglejmo to kratki del teh poročil.
Interne Sitzungsprotokolle des Corona-Krisenstabs vom Robert-Koch-Institut belegen, dass die wichtigsten Berater der Regierung offenbar mehr über das Virus und die Maßnahmen gewusst haben, als sie öffentlich zugaben. Das Online-Magazin Multipolar hat die Dokumente veröffentlicht, nachdem es 2 Jahre vor Gericht um die Freigabe gekämpft hatte. Jetzt steht die Frage im Raum, ob die Schutzmaßnahmen möglicherweise gefährlicher waren als das Virus selbst. Es gab demnach unter anderem Zweifel, ob die Pflicht, eine FFP2-Maske zu tragen, überhaupt sinnvoll war. Der Lockdown habe schwerere Konsequenzen gehabt als Corona selbst. Außerdem habe es medizinisch keinen Grund gegeben, Nicht-Geimpfte zu benachteiligen. Ja, diese Papiere, sie sollten schon lange an die Öffentlichkeit kommen, waren erst Verschlusssache. Sind Sie jetzt überrascht über den Inhalt? Nun, ich muss sagen, ich war selber doch auch sehr überrascht, zum einen über die Inhalte es sind ja die Protokolle vom Corona-Krisenstab des Robert-Koch-Instituts, darf man nicht verwechseln mit dem Expertenrat, wo ich selber teilgenommen habe. Ich war überrascht zum einen über die Inhalte, was diskutiert wurde, wo auch zum Teil ja auch vom RKI andere Sachen öffentlich gesagt wurden, zum anderen aber auch über die Schwärzungen selber. Also mich wundert doch sehr, dass ganze Seiten über Impfungen zum Beispiel geschwärzt wurden und ich mich frage, was da drin steht, warum die Öffentlichkeit das nicht sehen soll. Da glaube ich jetzt nicht, dass da irgendwelche Verschwörungstheorien oder große Warnungen drin steht, aber es trägt einfach nicht zur Vertrauensbildung bei, wenn solche Dinge geschwärzt sind. Dass es jetzt den Expertenrat gibt, diesen Krisenstab, die auch völlig unterschiedliche Sachen manchmal sagen als das, was das RKI dann am Ende öffentlich gesagt hat. Sind das grundlegende Strukturen des RKIs, die falsch sind und sich jetzt ändern müssen? Ja, ich würde jetzt nicht so weit gehen, dass da grundlegende Strukturen beim RKI falsch liegen, die man jetzt anhand dieser Protokolle ablesen kann. Aber was, glaube ich, enorm wichtig ist, was man so in den Zwischentönen auch in diesen Protokollen lesen kann, aber auch wir ja mehrfach gefordert haben, dass das Robert-Koch-Institut eine unabhängige Politikberatung machen muss. Also dass es nicht abhängig ist von politischen Entscheidungen, nicht abhängig die Führung zum Beispiel von der eigenen Anstellung, so dass ich glaube, dass es enorm wichtig ist, hier auch reinzugehen und das Robert-Koch-Institut eher zu stärken, auch zu stärken in der wissenschaftlichen Aussagetätigkeit, also dass sie frei ihre Meinungen sagen können, weil vieles, was der Corona-Krisenstab vom Robert-Koch-Institut sagt, ist im Grunde das, was andere Experten auch schon zuvor gesagt haben, ging es um die FFP2-Masken, die Frage nach den Schulschließungen. Die Kinderärzte hatten im Frühjahr 2020 bereits vor Schulschließungen gewarnt und genau sowas liest man auch in dem Krisenstab in den Protokollen des Krisenstabs. Ich glaube, hier eine Stärkung eigentlich des Robert-Koch-Instituts zu erreichen, wäre sinnvoll im Hinblick auf diese Protokolle. Aber das ist ja umso interessanter. Es gab die Experten, anerkannte Experten, die nicht immer ganz sich einig waren oder auch manche der Maßnahmen für falsch gehalten haben. Das muss man klar trennen von all denjenigen, die da Verschwörungstheorien in den Raum geworfen haben. Warum sollten diese Stimmen nicht gehört haben? Auch Sie waren ja nicht immer zu 100% davon überzeugt, dass Deutschland da immer den ganz richtigen Weg gegangen ist. Warum hat man da nicht genug zugehört? Nun, ich glaube, eine Problematik dabei ist, dass wir uns zu schnell versteift haben, dass die Wissenschaft mit einer Stimme spricht. Die Wissenschaft ist aber nicht nur ein Fachgebiet, ist nicht nur eine Person, die etwas sagt, sondern vielmehr eine Vielzahl von unterschiedlichen Expertisen, die auch zum Teil zu einem unterschiedlichen Schlussfolgerungen kommen. Daher ist es umso wichtiger, dass man daraus die Lehre zieht, von dieser Pandemie die Lehre zieht, dass die Wissenschaft doch breit gefächert ist, es keine eine Meinung gibt, die sagt, was richtig oder falsch ist und wir diese Debatte, diese Diskussionskultur auch leben müssen. Seit dem Beginn der Pandemie, aber vor allem seit dem Ende der Pandemie wird sich gewünscht, dass es eine Aufarbeitung gibt von dem, was wir hier jahrelang in Deutschland dann gemacht haben, ob es nun richtig oder falsch war. Aber diese Aufarbeitung, die ist noch immer nicht so richtig ins Rollen gekommen, hat man das Gefühl, was natürlich auch bitter ist, wenn man daran denkt, dass immer wieder gesagt wird, die nächste Pandemie, sie kann in so einer globalen Welt eigentlich nur vor der Tür stehen. Müssen wir da jetzt mehr draus lernen? Der Lockdown beispielsweise habe schwerere Konsequenzen gehabt, heißt es in diesen Papieren. Was heißt das also für die nächste Pandemie? Sind wir da vorbereitet?
Also ich halte für eine Aufarbeitung der Corona-Pandemie und auch Lehren zu ziehen aus der Pandemie für entscheidend. Ich habe fast ein ganzes Jahr lang immer wieder auch Gastbeiträge oder auch bei der Welt gesagt, dass wir eine Aufarbeitung brauchen, damit wir daraus lernen und wissen, was wir das nächste Mal besser machen können. Und auch wissen zum Teil, was vielleicht nicht so gut ist, wo wir erst dachten, dass das Erfolge haben könnte. Dass das bisher noch nicht gelaufen ist, ist schade. Einzelne Bundesländer machen das ja derzeit, aber das muss eigentlich im Bund erfolgen und das muss auch in Ruhe aufgearbeitet werden. Dass zum Beispiel der Lockdown auch negative Konsequenzen haben wird, auch international negative Konsequenzen haben wird, da erinnere ich mich an Publikationen aus 2020, 2021, wo das bereits auch angesprochen wurde. Dass auf diese Stimmen dann nicht gehört wurde, ist eben etwas, was wir uns fragen müssen, warum das eigentlich nicht bei der Politik und auch bei den Beratern durchgedrungen ist. Videli smo to reportažo. Kaj bi vi rekla, gospod Jaša? Ja, jaz bi rekla to, da zmanjšujejo pomen. Recimo, tu nekako so povedali, med drugim so se pojavili dvomi, da je bila obveznost nošenja mask FFP2 sploh smiselna. Niso se pojavili dvomi, ampak je eksplicitno napisano, da FFP2 maske niso za širšo uporabo in da je treba s tem javnost tudi nemudoma obvestiti, da jih je treba seznaniti s tem dejstvom. Ja, politika oziroma tudi mediji, ki so nekje v njihovi ravni, poskušajo zmanjševati pomen teh odkritij, žal. Če dovolite, bi sedaj šla na nekatere od teh ugotovitev, torej v 2500 strani teksta je bilo 1500 počrnjeno, v 1000 straneh se je pa našlo še marsikaj zanimivega in da bomo verodostojni, bi recimo šel po nekaj teh primerov in sicer 19.5. sestanek torej RKI-ja, Robert Koch inštituta ali NIJZ-ja njihovega, 19.5.20, stran 5, piše primer križarke Princes. Mislim pa, da je šlo za to, da ni bilo okuženih, ni bilo toliko okuženih. In bi se spomnil na eno stvar nazaj, če dovolite, ta eksperiment Rosenau, ki je bil 1919, prav tako ni dal nobenih rezultatov, nobenih okužb v času španske gripe. In je tam tudi skupina strokovnjakov, vojaških, je delala posebne poizkuse in niso prišli do teh tako imenovanih okužb iz človeka na človeka. Kljub temu, da so kri menjavali, sluz dali uživati celo drugemu, spali so skupaj, ampak ni bilo tega prenosa. Kaj je pri tej križarki Princes bilo zanimivo? Ja, jaz bom kar citirala. RKI pravi tako, da najkasneje po tem dogodku bi morali priznati, da bolezen ni tako nalezljiva. In s to Princes se ukvarjajo tudi izjemno znan epidemiolog in sicer profesor na Stanford University John Ioannidis. Za njega vemo, da je tudi naredil več študij in ugotovil, da je nekje smrtnost približno pri 0,14. Se pravi, RKI, še enkrat, je dobro opravil svojo nalogo. To tako trdi tudi dr. Wolfgang Wodarg. Dr. Wodarg je bil tudi parlamentarc, se pravi, bil v nekem obdobju poslanec v nemškem parlamentu, obenem pa v obdobju, ko so se sprožale različne epidemije, pandemije ali pa želele sprožati recimo prašičja, ptičja gripa. Tako, prašičja, ptičja. Takrat je bil on v eden izmed glavnih, ali pa če ni mogoče celo vodil, odbor za zdravje in sicer v Evropskem parlamentu. In je pravočasno ustavil, to tako imenovano Dokazal pandemijo. je takrat parlament, da je šlo za prevaro. Tako, kljub temu
Se opravičujem. Izvolite. Ja, kljub temu je bilo prodanih veliko cepiv in vemo tudi, da je večina teh cepiv, ki jih je kupila recimo Nemčija, pa tudi druge države, pristalo na smetišču. Po drugi strani pa vemo tudi, da so bili stranski učinki tega cepiva grozotni. Ena izmed glavnih bolezni, je bila narkolepsija. Zato je trpelo in še verjetno trpi zelo veliko, predvsem mladih, ljudi. Torej, doktor Vodark je povedal še enkrat, RKI opravlja dobro delo, ampak je pa bistvo interpretacija, In tukaj je posegla čisto jasno in vidno, je posegla vmes politika, če ne celo, kot pravi on, vojska. To bova pa videla pri naslednjem odkritju ali razkritju. Spomnim se, glede svinjske gripe smo imeli en smrtni primer v Sloveniji in to je bila oseba, ki bi naj bila okužena svinjsko gripo in je potem bila cepljena v bolnici Slovenj Gradcu. In to je edini primer smrti, cepljena torej proti svinjski gripi. Potem imamo tu zapisnik 30.10.2020 iz njihovega NIJZ-ja, da v maske smo že omenili, da ni dokazal pri nošenju obveznih mask, niti FFP2 mask in so vseeno to oni tudi ukazali. Ja, to, kar so že omenila, piše natanko tako, da ni dokazal za uprit nošenja teh mask in da bi se moralo to sporočiti javnosti. Edino maske, te FFP2 maske, se seveda nosijo na delovnem mestu, kjer se že tako ali tako nosijo. Vsi ostali ljudje pa naj mask ne bi nosili. Zdaj, verjetno se spomnimo, kakšni problemi in kakšne življenja in kakšne kazni so izhajale iz tega, Plus tudi v Nemčiji, recimo so zdravnice izdajali tako imenovane A-teste za tiste ljudi, ki so, bili morda imeli astmo, imeli kakršnekoli druge probleme zdravstvene in niso smeli nositi maske. Te ljudi so, oziroma zdravnike so lovili in udirali, vem nekako, ker sem tudi v teh krogih, udirali z policisti oboroženimi do zob ordinacije in jim zasegli od laptopov do njihovih telefonov in vsega ostalega. Tako da odvetniki tudi v teh skupinah, ki so velikokrat reševali takšne primere in še vedno jih rešujejo, Tako da jaz mislim, da bi morala zdaj priti neka rehabilitacija vseh teh primerov, Glede zvezi z maskami se spomnim primera, ki se da še vedno odkriti, doktor Faucija, ki je, mislim, da 5 let pred samim tem izbruhom korone, imel celo neko doktorsko raziskavo o tem, da v bistvu ljudje niso zbolevali zaradi, tako on pač pravi, španske gripe, takrat v tej španski gripi okrog leta 18-19, ampak so zbolevali zaradi mask, je on trdil. In to se še da najti, sedaj, če kdo kaj poišče, se da najti, da so zaradi nas, da pred tega, ker imaš masko, se samo zastrupiš in zaradi teh pljučnih potem nekih problemov bi naj umirali. Potem imamo omenjeno tukaj na strani 30, se pravi 80, kaj je to, stran 6, da so v bistvu čakali, tako ste rekli, neke vrste politika, nekdo, ki bo neki X človek, ki je tam nekje med prečrtanimi tistimi fajli, bo dal ukaz oziroma da bo on povedal, kdaj naj razglasijo ali kakorkoli. Ja, tu je potek bil takšen. Proti koncu februarja
so javnosti sporočili, jaz se tudi spomnim to iz medijev, da gre za neko lažjo obliko gripe ali neke prehladne bolezni. Približno teden dni kasneje so mediji in politiki javili, da gre za srednje vrste nevarnosti za zdravje za ljudi. No, 16.3. so pa javili, da pa bo nekdo dal signal za naslednji teden, se pravi po 16. Dal signal za zelo visoko stopnjo tveganja za zdravje ljudi. Ta nekdo seveda je prečrtan. Problem je pa v tem, ker RKI ni imela prav nobenih dokazov, a ne, tele fajli, tele dokumenti imajo zelo natančno preglednico, tudi medicinsko in z laboratorijev in te nevarnosti ni zaznati. Spet se bom navezala na dr. Vodarka, kdo bi ta oseba naj bila. Po njegovem mnenju pravi, da bi to bil verjetno ta general-major, a veste, ki so ga takoj na začetku vpoklicali v vladni krizni štab, in on je nekako vodil vse skupaj kot vojno operacijo. In tako so se tudi nekako obnašali. Ne bom pozabila tistih slik, ko je vojska oborožena in z nekimi oklepniki vozila cepiva v domove za ostarele in domove z dementnimi v popolni opremi, kar je predstavljalo verjetno strašno stisko za te ljudi, ki so, posebej za dementne, ki so doživljali take grobe posege v njihovo telo, saj so jih prijeli in enostavno cepili, ne da bi karkoli lahko naredili ti ljudje proti temu. Potem imamo dalje lockdowni, torej iz teh papirjev ven, v njihovih sestanki. Lockdowni so nevarnejši od samega virusa. Ja. Dobesedno tako je bilo rečeno. Dokument iz prve polovice 2020 piše tule. Tako. Posledice lockdownov imajo lahko hujše posledice kot sam COVID-19. To je dobesedno navedeno v njihovih zapisnikih. In to je za prve polovice 2020. Kaj so naredili? Naredili so še en lockdown v 2021. Na kakšni podlagi? Dalje, aerosoli ne igrajo nobene pomembne vloge. Ja. Ugotovitve RKI-ja NIJZ Nemcev. Ja, dejansko, če se spomnimo teh vseh ukrepov, tudi abotnih ukrepov, a ne, zaradi teh aerosolov tudi na naši televiziji in potem naročil oziroma navodil, kako naj se obnašamo, kako naj se distanciramo drug od drugih. In nekako iz tega vsega izhaja to, da so ljudi dejansko zreducirali zgolj na telo, telo brez duše, a ne, saj tudi v cerkve se ni smelo hoditi. Otroci so morali biti v nekih mehurčkih, a ne, se pravi, to družbeni aspekt človeka je popolnoma odpadel, a ne. Bili smo še enkrat zreducirani na samo telo, a ne. Ja, tu bi morda še tudi omenila te učinke šoka, da so ljudje potem le ubogali, a ne, in se ustrašili, da so se distancirali, da so ohranjali oziroma spoštovali te ukrepe. Ne vem, če slovenska javnost ve, ampak v Nemčiji je obstajal tako imenovani panik papir, se je imenoval, panik dokument. To sem dobila enkrat res takrat na začetku in sem mislila, da gre za fake. Dejansko sem mislila, da gre za laž, veliko laž. Ampak sem potem iskala sama in sicer na Ministrstvu za notranje zadeve in sem včeraj še enkrat pogledala, če je še tam.
in je še tam. Gre namreč za komunikacijo, ki je bila eno samcato in zgolj ustrahovanje ljudi in predvsem v tem smislu tudi otrok. Saj so pisali, pa bom zdaj, bom citirala. Veliko hudo bolnih ljudi sorodniki odpeljejo v bolnišnico, vendar jih zavrnejo in v mukah umrejo doma, kjer se bojujejo za zrak. Zadušitev ali pomanjkanje zraka je osnovni strah za vse. Prav tako je primarni strah, da se svojcem, katerih življenje je ogroženo, ne more pomagati. Slike iz Italije so zaskrbljujoče. Otroci so zagotovo imeli in še vedno imajo v sebi, v svojih malih glavicah, ta spomin, da bojo, če se bodo družili z mamami, z babicami, prinesli ta grozen, strahoten virus in bojo morali te njihovi najljubši umreti v strahotnih mukah in oni bodo odgovorni za to. Kakšen način je to? Torej, to je bilo v Nemčiji, ni bilo pri nas, ne? In govorimo o nemškem primeru NIJZ-ja. Se pravi, potem imamo dalje, da ni dokazov na njihovi sestanku, da bi mRNA substance ščitile sebe ali druge. Nemški NIJZ. Ja, to je RKI ali pa nemški NIJZ že zelo hitro ugotovil, a ne, vendar so še vedno nadaljevali s temi kampanjami z drugim, tretjim odmerkom, ne vem katerim, četrtim, petim. Seveda so, kot morda smo zaznali tudi mi, sčasoma vseeno ugotovili, da ne preprečuje prenosa, a ne, da se s tem ne zaščiti. To je bilo javno povedano. Ja, to je bilo tudi naši RTV-ju in vse posod je bilo to javno povedano. Kasneje. Ja. RKI je to že zelo zgodaj ugotovil, tako. Torej, RKI je imel vse pravilne podatke, a veste, samo jih ni smel dati ven. In morda bi omenila zdaj, ko so glih pri cepivih, še to, da, ne vem, če veste, je sedaj EU ima eno posebno agencijo HERA, se imenuje, ki je dala ponovno razpis, zdaj v januarju, za nabavo novih cepiv proti COVID-19. In prijavila se je tudi Slovenija, poleg ostalih. Mislim, da se ni prijavila Avstrija, pa mislim, da tudi Severna Makedonija. Švica se je, kakor imam v spominu, se je prijavila. Mi smo dali tudi to povpraševanje na Ministrstvo za zdravje in so to tudi potrdili. Sedaj je naš namen povprašati, v kolikšni količini so to potrdili, ker vemo, da so doze, velike količine doz, se pravi, s tem je šlo tudi velike količine davkoplačevalskega denarja, zavrgli v Sloveniji, ne? Ker jim je potekal rok uporabe. Jaz sem bil strašno razočaran ob tem dejstvu, da so naši poslanci in vsi drugi evroposlanci, ki so izvoljeni, se jim zaupa, sedaj smo pred evropskimi volitvami za poslance, so zavrnili, da bi se razjasnilo, da bi se dali dokumenti v pregled, kakšna je bila pogodba med Pfizerom in Evropsko unijo oziroma med von Leyenovo, kako je torej to potekalo in so zavrnili. So bili proti temu, da bi prišlo to v javnost, da bi se videla resnica, ne? Evropski poslanci sigurno niso delali v interesu ljudi. Ne vem, kaj se dogaja na tem svetu. Potem dalje imamo tukaj zapisnik iz 29.6.2020, masovno testiranje je nesmiselno. Nemški NIJZ. Tako, se pravi, vidite, že takoj 29.6.2020 so navedli, da ciljno testiranje ranljivih skupin, to je
umestno. Se pravi, Smiselno, da bi ja. te morali, in smiselno, da bi te morali povečati. Medtem ko pa neciljno, množično testiranje nima smisla. In da je treba seznaniti javnost s tem, da je množično testiranje nesmiselno. To je zabeleženo v tem dokumentu, seveda testirali so še bolj. Ker so samo na podlagi teh testov lahko ohranjali umetno, a ne, ohranjali to Število. pandemijo. Ja. Torej, v sam test se pa niso spuščali v verodostojnost testa, oziroma kot je njegov ustanovitelj dejal, izumitelj dejal, da v bistvu ne ugotavlja okužbe, ne? Ampak samo prisotnost nekih tistih, ne vem, virusov oziroma teh genetskih zapisov tega virusa ga odkrije, ne moreš pa reči, da gre zdaj tukaj za samo okužbo, ne? Ne, zaenkrat nisem zasledila, da bi prav specifično o tem pisali. Res je, Kary Mullis, izumitelj, ki je umrl mičkeno pred korono, je dejal, da ta test ni namenjen za diagnosticiranje, a ne, in za odkrivanje nekih bolezni. Pa vendarle, ne, je prišlo do tako imenovane plandemije. Ja, on je celo rekel, da lahko, če večkrat pomnožiš, lahko v vsakem človeku vse najdeš, pravi on, kot pri budizmu, pravi, vse je v vseh, vse smo nekako povezani, to so bile njegove besede, ja. Potem dalje imamo iz zapisnika tega nemškega, rečem NIJZ, da je bolj jasno, za kaj se gre, da je asimptomatski prenos ne obstaja. Spravi, dejansko, nemški NIJZ je bil dosleden. Tako kot tudi pravi in je tudi ves čas korone trdil dr. Vodark, še enkrat omenjam, zato ker je res strokovnjak in je to tudi javno objavljal, a ne, vse te zaznave oziroma dokazno gradivo, vendar kot pravi, je stvar interpretacije, ne, in politika je to interpretirala po svoje. Ja, res je, RKI, naš, torej nemški NIJZ, je povedal, da obstaja nova študija iz Tajvana in zaključek dobesedno ni asimptomatskega prenosa. Samo ljudje z simptomi okužijo druge. Obstajala pa tudi še ena druga študija, sicer v teh RKI-jih še nisem naletela, ampak če se spomnite, kitajska študija, ki je bila narejena, pa meni se zdi, da je bilo 1 milijon ljudi in ugotovili so prav to, da je 0,000 ne vem koliko nul možnosti, da se pravi, se prenaša virus z asimptomatskimi. Ja. Samo stopnjo, to je dalje potem zapisnik 5.5. nemškega NIJZ 2020, stran 8, da so samo stopnjo nevarnosti, te incidenčne vrednosti, sta minister za zdravje in gospa Braunova določila samovoljno, torej mimo NIJZ-ja. Tako je. Kaj je to incidenca? Nekako 35 ali 50, ne, so določevali, povezana je seveda z ukrepi, ki so bolj rigorozni ali manj rigorozni, to pa pomeni 35 okuženih na 100.000 ljudi, ne. In to sta res, takratni minister Jens Spahn, Helge Braun, pa ni ženska, Helge Braun je moški, on je bil takrat vodja kabineta Angele Merkel, sta kljub temu, da je nemška NIJZ, ne, to odsvetovala, so zahtevali in vztrajali pri tem, da se upoštevajo te incidenčne vrednosti. Zanimivo, ko ugotavljamo takšne stvari, seveda je potem javnost šla v zrak in tudi ob teh resničnih ugotovitvah mediji niso mogli biti tiho, ne. Potem, torej gre za to, da iz 29.6.2020, zopet ponavljam, nemški NIJZ, 6. stran, ugotavlja, da
jih nekdo komandira, in sicer da jim politika dirigira. Ja, ja, tam je bilo pa dobesedno tako omenjeno, namreč ni bilo več nobenih dokazov, a veste, da bi šlo za hudo visoko tveganje za zdravje ljudi, a ne. In politika je pa še vedno želela obdržati to stanje, a ne. Tako da so dobesedno zapisali, da je treba ta stavek spremeniti, a ne. Stavek, da ni več visokega ali pa velikega tveganja. Piše tako, število na novo prijavljenih primerov se trenutno zmanjšuje, ta stavek je treba prilagoditi. Niso dopustili. Potem seveda vidimo neko politiko, pač žal. Potem imamo tole, da iz zapisnik 8.1.21, da ne bomo več upoštevali čredne imunosti, te še za nas preproste ljudi znanega dejstva, da se potem ta imunost začne utrjevati in da se poslovimo torej od čredne imunosti, ne? Da bomo zdaj samo s cepivi reševali. Tako, to je bilo kot vprašanje zastavljeno, dobesedno. Ali se bomo poslovili od narativa čredne imunosti? In to je bilo seveda, kot ste rekli, takoj v začetku januarja, 8.1.2021, s cepljenjem se pa je začelo v decembra, ne? Če se prav spomnim. Ja, hoteli so se izogniti prebolevnikom. Se spomnite, kaj se je zgodilo pri nas? Mislim, da je bilo to malo kasneje sicer, ko so želeli kdaj je to bilo, ne spomnim se, javnem sektorju, a ne, črtati prebolevnost, tako da bi lahko samo preko testiranja, če se prav spomnim, ali s cepljenjem, a ne, lahko dostopali do službe ali se gibali kjerkoli druge. Takrat je v Sloveniji prišlo na ceste, v Ljubljani, pardon, veliko število, ne vem, nekateri pravijo 30.000, 40.000, ne vem, od natančnega števila. Ljudje so se uprli temu. Ampak tu bi bilo zelo dobro omeniti še tole, a ne, ker vem, da ste že sicer večkrat, ampak je pomembno, a ne, poseg v pomen definicije, ki se je zgodil, čredne imunosti, pardon, ki se je zgodil leta 2020, a ne, ko je WHO na novo opredelila, se pravi, po prejšnji definiciji naj bi si pridobili imunost preko prebolele okužbe ali z cepljenjem, a ne. Potem so pa nekako to cepljenje, prebolelost črtali, tako da bi naj bilo edino cepljenje ostalo, kar je pa kompletno v nasprotju z nekimi medicinskimi dognanji, to ni stroka. Vemo, da je, se pravi, naravno pridobljena imunost veliko, veliko boljša, kakor pa umetna, ne. Nadalje imamo iz tega zapisnika naslednjo dejstvo, da kako se naj beleži število COVID smrti. Se pravi, mi smo vedno poslušali, ja, toliko je umrlo od covida, toliko je okuženih od covida. In vsak, kdor je umrl z tako imenovano testom, PCR testom pozitivnim, je veljal za obolelega in je potem, če je umrl, tudi če ga avto povozil, je umrl zaradi covida. Se pravi, kakšna je bila ta sprememba oziroma kakšna so bila navodila, ne pri nas, torej v Nemčiji, kakšna so bila navodila za beleženje COVID smrti? Ja, da bojo od tega datuma naprej beležili čisto vse, ali so umrli ali ne, se vemo, lahko je bil v zadnjem stadiju raka, lahko ga je povozil avto, če je bil recimo pozitiven na COVID z temi krasnimi PCR testi, a ne, je bil zabeležen kot smrtna žrtev COVID-19, a ne. Časovna omejitev pa ni bila določena.
To so naredili, ker pač ni bilo dovolj, moram tako reči, smrtnih žrtev, kljub temu, da so umetno poviševali oziroma z navodili, poviševali testiranje, število testiranj. Niso imeli dovolj smrtnih žrtev. Kratko lahko tako zaključimo. Tako, ja. Pač seveda veliko število okuženih, veliko število tako imenovanih smrtnih žrtev, potem daje razlog za pandemijo oziroma daje razlog za izredne ukrepe in potem, se pravi, večja komanda, ampak to je nemški NIJZ sprejel. Tega pa ne razumem, se pravi, celo pravi zapisnik 14.9.2020, ni pozitivnih na korono. Kako so to mislili? Ja, enostavno že nekaj časa, ni bilo, že nekaj tednov, se pravi, to je bil september, so prišli pač laboratorijski izvidi, diagnostika laboratorijska, ker je tudi to del teh zapisnikov, vsakič je bilo to zraven, da enostavno ni pozitivnih na SARS-CoV-2. Pod vprašaj postavljajo, ali so to rinovirusi. Se pravi, ni bilo pozitivnih kljub pozitivnim PCR testom, potem s pravimi ugotovitvami ni bilo pozitivnih na korono, testi so bili pa pozitivni, ni bilo pa resnično obolelih za covidom, recimo 19. Ja, ker so pregledali kri, so šli v natančnejše pa simptomov ni bilo verjetno, Ja, tudi glede simptomov, so zmanjševali kriterije, potem več ni bilo, to je tudi razvidno iz RKI protokolov, da ni bilo več potrebno, da imaš vročino, si že bil lahko v smeri korone. Potem imamo dalje, zopet iz tega nemškega NIJZ-ja, zapisnik sestanka 19.5.2020, da je v njihovo delo se mešala Gates Foundation, se pravi Melinda in Bill Gates sta imela nekaj povedati o tem, oziroma nekako so nekaj zahtevali, kakorkoli. Dejansko je omenjen ta dokument fundacije Bill in Melinda Gates o najboljših ukrepih in pristopih. V dokumentu je analiziran epidemiološki potek in upravljanje oziroma za obvladovanje korone oziroma COVID-19 v 3 državah in ena izmed držav je bila tudi Nemčija. To so bili kot primeri najboljše prakse. Avtorji so bili seveda spet prečrtani. Zanimivo pa je, kar je povedala istočasno v tem obdobju urednica časnika Washington Times, to je kar znan časnik, Cheryl Chumney, je povedala, da je Bill Gates že zelo dolgo želel, da bi Svetovna zdravstvena organizacija koronavirus razglasila za pandemijo. Pa če gremo še malo naprej, vemo, da je bil tudi v prejšnjo leto tako imenovani Event 201, ki je bila neka simulacija epidemije in sicer točno v zvezi z koronavirusom, ki jo je organizirala torej prav ta fundacija Bill in Melinda Gates, poleg Johns Hopkins Institute Center in pa tudi World Economic Forum, svetovni gospodarski forum. Ja. Torej tam, tisto se še da vedno videti na internetu, kar me čudi, govorijo, da gre za vajo, da bo šlo za vajo, in da se bodo celo 2 vaje govori tam in dejansko potem mislim, da čez 1 mesec potem smo imeli pravi izbruh, tako uradni pravi izbruh epidemije in potem vse to, kar smo tudi doživljali. Spomnim pa se, mislim, da 10 let nazaj ali 8 let nazaj, 10, ne vem,
gledal tale Face TV, ki razkriva večkrat takšne zanimive podrobnosti in sicer tam razlaga, da ravno ta Gavi pa Cepi, ta koalicija for preparedness pandemic, Gavi, Cepi, Welcome Trust, da je vse to v bistvu pod okriljem Billa Gatesa, recimo, in pa seveda ta njihova fundacija Billa in Melinda Gates, to je vse skupaj povezano pod eno komando in vse, se pravi, eno drugi daje podporo, ne, se pravi, in to so mednarodne organizacije, ki potem naenkrat delujejo na mednarodnem nivoju, pa jih nihče ni izvolil, ampak so finančno podprte, ne, se pravi, denar je tisti, ki ima oblast danes na tem svetu, in sodelujejo, ne vem, imajo tudi nekega Japonca tam zraven, ki je to neki predsednik bil, takrat se spomnim 10 let nazaj. Zdaj gre za povezavo vseh teh globalnih podjetij in kot ste omenili, da že prej je bilo rečeno, da to je en zelo širokih virusov, ki se z njim, koronavirusi, ki se z njimi že, ne vem, tisočletja ubada človeštvo, da bi bil kot neki pandemični virus, ne, ker je najbolj razširjen. Ne. Zanimiva je celotna ta zgodba in slika, ki se zdaj na nek način sestavlja. In tu mislim, da sta bila v tiste oddaji tudi omenjena Nemčija in Japonska kot neki glavna podpornika te neke sodelujoče države ali kakorkoli. Ne vem. Vemo pa, da Nemčija ogromno daje v svetovni zdravstveni organizaciji podpore. V Nemčiji so tudi te farmacijske industrije, ne, zelo močna. Gavi, torej zagonski kapital, ne, je dal Bill Gates, a ne, za Gavi. Tako da je, ko pogledate njihove finančno strukturo, tako kot ste rekli, to je vse povezano. Cepi, Gavi, Alliance. Ja, in v bistvu gre za neizvoljene organizacije, ne, pač ustanovljene, ne, ki skrbijo za blagor svetovnih vprašanj in epidemije in tako naprej. Hvala vam, to je bila Tjaša Vuzem. Vabljeni k drugi oddaji, kjer se bomo dotaknili še nekaj tem, prav z isto gostjo, ki se ji iskreno zahvaljujem za njeno sodelovanje. Tudi vam vse dobro in ostanemo na dobri, pravi strani.